Poletne počitnice in visoke temperature so na obalo slovenskega morja in jezer, ob reke in na bazene privabile številne kopalce. Bazenska kopališča naj bi bila ob upoštevanju kopalnega reda varna za kopanje, saj morajo upravljavci redno preverjati kakovost vode. Prav tako imajo organizirano redarsko službo in reševalce iz vode. Drugače pa je z naravnimi kopališči. Po celotni državi je 48 uradno določenih kopalnih voda, na katerih Nacionalni laboratorij za zdravje in hrano spremlja kakovost vode. V času kopalne sezone se monitoring vode izvaja na vsake 14 dni, in sicer na 21 kopališčih na obali, na Blejskem in Bohinjskem jezeru ter na Šobčevem bajerju. Nekaj nadzorovanih kopališč je še na Soči, na Diži in Idrici ter na Kolpi in Krki. Povso drugod se kopamo na lastno odgovornost. Na tako imenovanih divjih kopališčih, ki nimajo upravljavcev in reševalcev iz vode, prav tako pa je nepreverjena kakovost kopalne vode, je potrebna še posebna previdnost, opozarjajo na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Pred kopanjem najprej moramo vedeti, v kakšni kondiciji smo sami, a ne, če smo zdravi, če nismo imunsko manj odporni in podobno. Na kopališče ne hodimo pod vplivom alkohola, drog, psihoaktivnih snovi in podobno. Priporočamo, da se kopamo na tistih vodah, ki so določene uradno kot kopalne vode. Če pa to niso, potem pa poudarjamo, da morajo biti kopalci pozorni najprej na obrežje, da ni onesnaženo, da ni ostrih predmetov, iztrebkov, recimo domačih živali, psov in podobno, da ni igel, da ne drsi. Prav tako ne vstopamo v kalno vodo, v vodo, na kateri so vidni oljni madeži, pena ali odpadki. Voda mora biti čista, prozorna, vidljivost mora biti absolutno do dna. Vse, kar jo vodi, lahko ovira plavanje in gibanje in nas lahko preseneti, lahko se ujamemo v neke korenine, v neko travo in podobno in se mogoče tudi ne moremo rešiti. Penjenje oziroma cvetenje na vodni površini lahko pomeni, da so v vodi strupene cianobakterije, ki dražijo sluznico in so škodljive za živce in jetra. Cianobakterije so pogosteje prisotne v bajerjih in gramoznih jamah, zato kopanje v njih ni priporočljivo. Kopanje v jezerih, rekah in potokih prav tako ni priporočljivo po močnejšem dežju. Večina umazanije, tudi mikroorganizmov, se nahaja na površini vode in sončno sevanje mikrobe lahko popolnoma uniči, skoraj sterilizira površino vode. Če je pa slabo vreme, da so valovi, da je plimovanje močno in podobno, ali pa celo po nalivu, ko pride spiranje okoličnih površin, ali pa celo vdor odplak, recimo do preliva meteorne vode v kanalizaciji, potem je pa lahko voda v nekem trenutku, ki je sicer normalno lahko dobre kakovosti, lahko postane tudi zelo onesnažena. V Jadranskem morju ni nevarnih morskih organizmov. Občasno se sicer pojavijo strupene meduze, a teh neprijetnih ožigalkarjev letošnjo sezono pri nas ni. Zato pa lahko v jezerih naletite na nevarnega soplavalca. Zlasti somi, ščuke, ponekod so lahko zrastejo, recimo somi tudi do 2 metrov in več, so bliže, da je kopalca ščuka ugriznila v nogo. Takšna srečanja so na srečo zelo redka. Medtem ko so precej pogoste ureznine na ostrih skalah in v bodi morskega ježka. O
Oboje lahko preprečimo z uporabo primerne, nedrseče obutve. Tudi moramo preceniti globino vode, zlasti, če smo plavalci, ne plavalci, in pa seveda razne druge strukture in objekte v vodi, kot so skale, potem pomoli. Na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje opozarjajo, da ima tudi kopanje v domačih bazenih svoje zakonitosti. Imetniki bazenov naj upoštevajo navodila proizvajalca glede filtriranja in dezinfekcije vode. Predvsem pa naj v bazenu ne pustijo brez nadzora otrok, mlajših od 7 let. Kopanje pa povsem odsvetujejo za dojenčke, saj ti še nimajo razvitega imunskega sistema, njihova koža pa je občutljiva na kemikalije. Pred škodljivimi sončnimi žarki pa moramo zaščititi tudi odraslo kožo. Zaščitimo se recimo z obleko, dolgi rokavi, ohlapna svetla obleka iz naravnih materialov, potem pokrivalo. Pokrivalo mora biti ustrezno, tako da ščiti tudi vrat in pa sončno očala. Ne? Najboljša zaščita pa je, da se od 11. do 16. ure, ko je sončno UV sevanje najmočnejše, zadržujemo v senci, še svetujejo na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje.